Danes se začenja nov 4-dnevni Fish with me trip. Na poti sem, da spoznam Filipa, ki se je odločil 4 dni preživeti z mano na skalah, spoznati short jigging, pa vloviti kako dobro ribo. Pred nama je veliko kilometrov, seveda, ko pridemo na destinacijo, zelo veliko ribolova, druženja, tudi kuhanja. In upam tudi sva, da ujamemo kako veliko dobro ribo. Ja nič, gremo spoznati Filipa. Mislim, da sem že blizu cilja, tako da ostanite tukaj. Bravo. Filip! Prvo, zdravo. Kako se? Evo, odlično, ti? Ajde. Ready? Ready, to. Evo, Filipa smo spoznali, bravo, zdaj bravo. Pa akcija. Evo, za začetek, Filip, predstavi se, kdo si, odkot prihajaš. Ja, dober dan, dragi gledalci in gledalke. Ime mi je Filip Jug, prihajam z Korovec, obrobja Goričkoga in zdaj glih se pelamo na Šolto. No, super. Evo, kako dolgo se že ukvarja z ribolovom, kako si odkril short jigging? Pa z ribolovom nekako že od malega, s tistimi potoki, mlakami, jezeri, nekako s krapolovom se je vse začelo. Zdaj short jigging pa zadnja 3 leta nekako malo bolj aktivno. No. Kaj pa je bila tvoja največja riba do zdaj v short jiggingu? Ne bi rajš povedal, ker je premalo. Pa dobro, riba je, ne? Riba je bila je ajde ena pirkica malo večja. Pa dobro ajde, glej, je pa riba, ne? Ja, glej, bom poskrbela, da boš ta rekord osebni popravil, ne, zdaj v naslednjih 4 dneh. Upam. Dobro, kaj si najbolj želiš odnesti v teh 4 dneh? V bistvu, zakaj si se odločil za Fish with me trip? Predvsem bi rad odnesel čim več znanja, ker ga bomo lahko še potem uporabljal na nadaljnih dogodivščinah ribiških. Upamo seveda tudi na kakšno večjo ribo, ampak znanje je pa na prvo mesto. No, super, bravo, to me veseli. Sem pa slišal tudi, da si šef. Ja. Tako da, daj malo več povej o tem, no. Zdaj trenutno sem šef pri Kodeli, no. Super. Kuhamo lokalno, sezonsko, imamo zelo dobro ponudbo stejkov pa mesa in nekako se tudi probam tudi držati filozofije, ki je vrhunska sestavina v spredje, pa pol dobra tehnika, brez veliko kompliciranja, pa imamo super krožnike. Torej, tvoja najljubša jed? Moja najljubša jed bi bila, ajde, recimo, kakšni vrat mangalice, pire paprike, recimo, dodoli dobra omaka. Torej prekmursko? Bolj prekmursko domače, ja. To moram priti provat, pa to v bistvu tudi tvoja, si slišal, da imaš svojo... To je zdaj neka moja kreacija, no ajde. Bravo, to pa moramo priti pogledati. Moraš priti provat. Dobro, daj mi povej zdaj, če bi lahko izbral eno ribo na tem tripu, katera bi to bila? Po moje, če bi lahko izbral igluna, no, ko je nekako malo tako bolj posebna, no. Mokre želje, to še jaz tudi... Z pilke na igluna, ne? Ja, to še jaz tudi nisem odklukal, ampak dobro, dajmo te danes provat ali pa ta trip enega igluna speč. Ajde. Ja dobro, no, zdaj v bistvu še imaš kaj za dodati, jaz mislim, da smo bila kar izčrpna, da smo vse povedala, zdaj pa še ne očaka samo pot do Šolte s trajektom, pol pa kar direkt na skale, pa gremo. Zdaj se še pa moramo samo eno stvar naučiti. Rogi ribaru. Rogi ribaru. To. Ajde. Ajde, čau. Akcija. Tu še imaš tulec, za tega ti skrbiš. Hvala ti. Evo. Smo ready? Smo. Kaj pa? Še enkrat rogi ribaru. Ajde, te pa gremo. To. Tu zdaj smo že v bistvu skoraj tu, samo bolj previdno zdaj na tem zadnjem delu, da prijema varno do spota. Evo, tu bomo imela bazo, tako da
ta tulec si najdeš en prostor, kjer bo pasal noter v skalo. Jaz imam v bistvu že tak tukaj na tem placu nagledane. Tako da jaz si ga dam tukaj noter. En pa je tukaj gori. Ne, tam boš videl, više gori. Evo ga. To je to. Nič, te pa pripravimo stvari, pa akcija, ne? Ajde. Ribe čakajo. Ribe čakajo, ne? Je bilo naporno? Ma ne, tako malo. Malo, za ogrevanje, ne? Voda zgleda obetavno. Male ribice je dosti. Nič, Filip, dajmo pogledati palco, da vidimo, kakšno opremo si prinesel zraven. Ajde. Kaj imaš to? Obiljeno ceno. Vestin. Vestin. Pa Dajvica. Dobro. Dobro, zdaj prva stvar, ki jo jaz tukaj vidim, je snap. To mi sicer mogoče gre skozi pri kakšni malo manjši ribici. Fluorokarbon, koliko je debeli, veš na pamet? 0,52. Ja, 0,52. Ja, se to je ok, na 0,23 mm. To kombinacijo si dobro zadev, sicer bi jaz tu dal mogoče malo debelejšo vrvico, ker viš, tu nimaš napolnjeno, ne? To ti manjka v bistvu skoraj pol. Tako da komod bi dal na to rolico debelejšo vrvico, vsaj P3. Zdaj začela bomo tukaj, da to bomo sigurno menjala, ne? Tu bomo dala... Imam ga tudi split ring. Najprej solid ring, pa pol split ring prije, ne? Aha, dobro. To ti bom razložil. Tudi zavoro bomo pol pogledala, pa nastavila, ker zdaj imaš čisto odprto, ne? Ja, odprto, ja. Tako da nič. Ja, nič, gremo na delo, pa to popravimo, pa pol akcija dalje, ne? Ajde, može. Nič. Dajmo na hitro solid ringeca narediti. Vse te vozle lahko najdete tudi na enem mojem videu posebej. Sem naredil video, kjer točno prikazujem, kako naredim torej solid ring in FG knot. Tako da to imate vse na mojem kanalu. Zdaj bom na hitro to Filipu naredil, da gremo čim prej loviti, drugič pa še mu pokažem v apartmaju točno, kako to narediti. Evo ga. Ok, solid je gor. Filip, zdaj še pa samo rajma spliteka, da vidimo, kaj ponujaš. Kaj imaš to zdaj, ne? Nemam pojma. Ne veš, kje si to kupil, ne? Ne, boljše, da ne poveš, ne? Tak si mislil, ne? Ja, ne smem. Ne smeš. Dajmo te zdaj pravega gor, torej od BKK-ja in solid in split ring, da imaš tako se spodobi. Pripravljena zadeva. Dobro, to zdaj imamo rešeno, zdaj še pa moramo samo zavoro testirati. Zdaj pa mi palco prijel, pa boš mi jo ravno nastavil, da stehtama zategni kar vrejo. Zdaj glede na debelino fluorokarbona pa vrvice, bomo rečima šla tam nekje na 3 kg. Ok, 3,3. Mislim, da bo to super. Ne? Dobro, zdaj pa kaj še rabimo? Samo vabo, ne? Vabo, ja. Torej, Don Puffa needle jig praviš, ne? 100 gramski boš testiral? Seveda. To. Treba Ok, probati. to veš. Bomo začela z naravno barvo. Blue Fever od Don Puffa Fishing. Pa assist hook. To zdaj vse prije na split ring, ne? Torej, jig plus assist hook. Daš isto tukaj, ne? Na ta split ring. Evo, zadeva je pripravljena. Zdaj pa greš tukaj dol na to skalo. Eno stvar, da se še hitro pomenimo, zdaj z te višine se zelo dobro vidi, kje imaš prelom vodi, vidiš? Ja. Držiš palco? Ja, drži. Točno vidiš v bistvu, kje poteka ta klif, kje se nadaljuje noter v vodo. In zdaj moraš paziti, da ne namečeš, torej da ne mečeš tako tja ravno, sploh če je tok dol, da se ti ne napol tukaj hakla jig v tej skali, ne? Torej greš bolj po diagonali, oba dva bomo metala bolj tja, jaz bom na tem špicu, ti boš pa na onem špicu. In oba dva mečama malo po diagonali, da ko zadnjic pustiš jig, da ga lahko varno pripelješ k sebi. Zdaj, ko prvič vržeš
spustiš dol, greš 20, 25, 30 krat zavrtiš z rahlim trkanjem, pa spet spustiš dol. Pa spet 20, 30 krat, pa spustiš. Čist na podn. Tako da 2 do 3 krat ga boš spuščal, ko se boš pa navadil na feeling, kje je ta rob, pa ga lahko tu večkrat spustiš. Vidiš, malo večje ribe so že blizu. Pa začutiš, da riba pa fej zategni k sebi. Lahko tudi 2krat greš kontra, ne? Dam, pol pa začneš, pol pa kar bodi. Močen, nič ni tu šparanja z ribo, ne? Ker gre, če je riba velika, lahko gre direkt v skale, ne? In pol se ribo zgubiš. Dobro? Dobro. Ajde, gremo. Prvi met te posnamem. Ajde. Rogi ribaru. Prvega pa zadnjega, pa vmes onih 5, kaj bo še ribo dobo. Ajde, rogi ribaru. Evo ga. Filipov prvi met. Bravo. Zelo dobro. Evo, zdaj pa počakaš. Malo držiš vrvico, pletenico z prsti, tako čist nežno, da jo čutiš. Kar z obema primi skupaj, tak ja. Pa začneš. Ja, zdaj pa palco primeš višje nad rolo gori. Višje daj više, tak ja. Pa kar si daj pod ramo od spodaj, to. Pa malo niže spusti, zdaj pa samo greš, pa migaš. Super. Ok, vstaviš, pa spustiš dol. Pa ponoviš vajo. Spustiš, odpreš. Aha. Odpreš, pa spet primeš, pa spustiš. Pa to ponavljaš, še enkrat pol to narediš, da še enkrat spustiš. Pa to je te ena serija to. Ja, pa pol priješ do konca ven, pa greš znova. Pravi nekje 2krat ga, mislim prvič ga spustiš, potem še enkrat vmes ga dol pustiš čisto. 2krat še ga, mislim še enkrat boš ga spustil. Ja. Evo, zdaj si doli, zapreš, pa greš. Ok, super. To je to. Zdaj pa gasa, dokaj na roka beg pade. Prve 3 ure so za nama, 3 pa pol. Ni bilo dobene ribe, smo pa ful švicnila, ne? Vroče pa je bilo, mislim je. Gremo zdaj poiskat apartma, imamo celo bazen. Da se bomo malo not vrgla, pojema neke čevape, da se malo krepčama, pol pa večerna, dalje. Po ribo, ni popuščanja, borba do konca! Popoldanska vročina nas je prisilila v raziskovanje novih otokov in učenje, iskanje globin, iskanje spotov z karto Navionics, Garmin Boating, tako da bomo zdaj malo s Filipom prediskutirala, pogledala. Avgusta gre na Lastovo, tako da se bomo naučila v bistvu pogledati in najti spot, ne? Je tak? Je tak. Malo na sunce danes doblo. Mama pa tukaj bazenček, tako da bomo hop skočila noter, tam si bomo nekaj na žar vrgla, zdaj bomo pa se malo nekaj naučila. Šef Filip je že v akciji, ne? Danes je rekel, bo meso za kosilo. Jutri pa kakšni zubo, ja. Jutri pa zubo, ne. Tu imamo pa pripravljen žarček že, oglje je že lepo belo. Pol pa bomo kar bombico s polnimi. Bazen. Ko pa toto sonce, pa tota vročina dol pade, not v morje, pa gremo še malo ribariti. Malo še probati, ja. Malo še probati, ne. Kaj imaš še reči, ribo ali meso? Ribo. Res? Ja. Teba nisi pravi ribič ti. Jaz na primer zobaca spečem za druge, sebi pa kotlet, pa čevap. Resno? Ja. Jaz pa bi sebi rajši zobaca. Bi, ne? Ja. To boš jutri. Dobro. Evo ga začemo. Ja. Filip, rana ura, zlata ura, ne? Tak pravi, ja. Greš na barakudo zdaj? Fajn bi bilo, ja, kakšna bi pasala za večerjo. To je stajlo. Ja, dobro. To pa dajmo eno barakudico vloviti. Evo, izvoli.
Danes so razmere vrhunske za ribolov. Zdaj smo imela 2 dni ekstremno vroče. Danes je pa oblačno, po noči je celo nekaj deževalo, malo je grmelo. Tako da jaz mislim, da je danes pravi dan, da tudi nekaj vlovimo, ne? Prva barakudica! Toho! Kaj dvignijo gor? Samo zdaj pa pazi, lepa ne odlagaj, da ne boš onega primi za... Ja. Samo ne za vabo. To! Evo, ja! Evo, pa imamo prvo ribo. Dobro. Dobro. Na. Tem si jo primi za usnik. Evo, fish with me, trip. To! Prva, tako da zdaj več ni personal best pirka. Malo smo upgradali, no? Kaj bomo stehtala tudi? Skoraj da bi jim lahko, ne? Fajno je, ne? Mislim, da je tako. Da vi ima... Komu teči, da je druga večja, ne? Ja, no, to. Ajde, te pa idem stehtati. Vse sem že jaz stehtal. Evo. 600 gramov, glej. Nekaj je. Super. Oba. Ja. Lepo je bžgala. Uf. Barakuda. Pa še lovijo. Ja, veš da. Evo. Ja. Kaj je to? Nekaj malega. Ga. To pa nismo smeli. Ne. Pavkeca. Samo to je specialiteta, ne? Nekaj je fejs dober, ja? Ja. Ne volim pa tudi. Ja, glej kak ima, vidiš to kronico. Tudi zgoraj, ne? Mala riba, velike težave. Tota kronica, vidiš, je hudo fejs nevarna. Pol pa še ima tu ob straneh dve mali beli, taki skriti noter. Bom jih probal zdaj zbezlat ven, če se bo dalo. Vidiš, tu imaš špic še not ob strani. Tu zgoraj, glej na vrhu. Vidiš taki mali beli? Ne, to je tuj. Tu je puno strupa noter. Se pravi, ne samo na glavi. Ne. Tu imaš stranski toti špic. Ne? Pa gori je kronica na vrhu, ne? Je ni, zdaj pa, kot pravi ribič, se še spodobi, da to spučeš, ne? Seveda. Izvoli. Zlihtamo takoj. Barakudica ščiščena, ne, smo rekli, zdaj pa na gradele. To bo v bistvu predjed, preden gremo na tisto glavno jed, ne. Predjed boš ti pojedel, jaz bom pa glavno jed. Dobro, može. Ajde, zdaj pa gremo. Evo ka, shore jiggera.
Dobro, nič. Kakšni so tvoji prvi vtisi po 4 dneh showjigginga? Bilo je malo naporno tu pa tam, malo vroče, ampak se pa definitivno splača. Kaj ti bo najbolj ostalo v spominu z tega tripa? Parakodica. Parakodica, tako da ni več pirka, personal best, zdaj je barakuda. Malo smo upgrade, malo se je upgrade. Ni sicer iglun, ne, ampak je neki upgrade pa je, ne. Daj mi povej, kaj se je tvoj pogled na showjigging kaj spremenil zdaj v teh 4 dneh? Pa kaj ti jaz vem. Zvedel sem dosti novih stvari, to moram povedati, no. Pogled pa se je spremenil, ja, mislim mogoče pogleda taktike, kako mogoče pristopati do enih stvari. Dobro, okej. V bistvu sem te mislil bolj vprašati, če si predstavljal, da je to taka teža, da je to v bistvu neko tudi lahko rečeš garanje, da je to skupaj vstajanje. Pa nekako sem si predstavljal, ampak ajde, mogoče sem si malo manj bolečo roko predstavljal. Bolečo roko, ja. Samo gledaj, vaja dela, ne, moj stil. Kateri nasvet, ki si ga dobil ta vikend, ti bo najbolj ostal v spominu? Pa ajde, recimo, kako so pomembne neke barve v različnih kontrastih vode, če je recimo motna voda, če je bistra voda, te kako je važno premeri fluokarbona, premeri pletenice, kako dolga mora biti predvrvica. Super, da, viš, ogromno si se zgleda naučil, ne? Nekaj sem te poslušal. No, dobro. Daj mi povej, kaj bi predlagal nekomu, ki se odloča za Fish with Me trip, pa menca, bi, ne bi, kaj bi mu rekel? Ja, če si želiš zvedeti kaj novega oziroma se naučiti, kako se showjigga, bi ti toplo priporočil, ko se odločiš za to, pa pol pač vidiš, kako je, ne. Mislim, najlažje je oceniti, ko vidiš s prve roke, seveda. Dobro, daj mi še samo na kratko, ne te več mučil, ker vem, da si izčrpan, ne, zdaj pa teh 4 dneh, spala smo zelo malo. Bilo je vroče, kaj je bilo, od 36-37 stopinj smo imela že ob 9 uri zjutraj. Tako da, daj mi še samo povej oceno 1 do 10, pa z 2 besedama zaključek, kak ti je bilo vse skupaj. Ja, dal bi, definitivno bi dal 10. Se to zdaj te strah te ne rebi, če ti zraven. Ja, moram še domov predstaviti. Dobro, ok. Ne, gladka, z 10 bi ocenil, vročino ne moreš ti vplivati, to ne moreš kaj. 2 besedi, ne vem, šolta ali 3, ajde, 4 besede. Šolta, vrnem se. Vrnem se, hvala za ogled, pa hvala tebe. Upam, da ti bo dosti koristni prenesli, pa da boš bolj nam ti kaki video pokazal, pa kako riba, ne? Upamo. Ajde, rogi ribaru. Rogi ribaru.